Danes predstavljamo program Cankarjevega doma od začetka sezone, torej septembra do konca januarja prihodnje leto. To ni celotna sezona, ampak Cankarjev dom ima preprosto tako veliko umetniških in kongresnih dogodkov, da jih ni mogoče kar naenkrat predstaviti vse skupaj. Torej, današnji dan nekako posvečamo Almi Karlin, svetovni popotnici in pisateljici. Dobili smo aprila novo dvorano, ki smo jo poimenovali ravno po njej, in tukaj pred Cankarjevim domom postavili razstavo, ki je povezana s potopisi, ki so ravno kar išli v slovenščini, to je Peš po domačih krajih. Karlinova je bila navdušena nad vsemi umetniškimi zvrstmi in tudi Cankarjev dom se ukvarja z različnimi oblikami umetnosti, hkrati pa je bila oseba, ki je že takrat, ko je živela trajnostno, kar pomeni, da je zelo veliko po Sloveniji potovala z vlakom, včasih z avtobusom, predvsem pa peš. Sicer pa nas čaka veliko zanimivih dogodkov, lahko omenim, da na področju resne glasbe naš Zlati abonma doživlja 30. sezono, torej jubilejno, in tudi v tej jubilejni sezoni nas bodo obiskali res pomembni simfonični in filharmonični orkestri in drugi sestavi z različnih koncev sveta. Veliko zanimivega se obeta na področju drugih glasbenih oblik, to pomeni tudi nekako abonma glasbe sveta. To je abonma, ki združuje različne umetnike in umetnice, ki se ukvarjajo s tako imenovano world music ali svetovno glasbo. Poleg tega nas na področju razstavnega programa čakajo zanimivosti, kot je recimo nova razstava, ko se bo poslovila prirodoslovna razstava, ki je zdaj na ogled, se decembra začne nova, to je pa razstava, ki jo pripravljamo v sodelovanju z ZRC SAZU in gre za slovenski punk in fotografijo. Vrnili se bomo v zgodna 70. in pa v 80. leta prejšnjega stoletja, ki so bila za kulturo v Jugoslaviji in pa v Sloveniji zelo pomembna. Na področju programa za otroke in mlajše se bo zgodilo cela vrsta zanimivih dogodkov in pa seveda tudi koprodukcija, gledališka koprodukcija Pod svobodnim soncem. Ta Finžgarjev roman je prav za oder dramatiziral pisatelj Vojnović, režiral pa bo kolega iz Maribora Popovski. Mislim, da sem nekako s tem nakratko orisala številne dogodke, ki bodo pa prepredeni tudi seveda z kongresnim komercialnim programom. Zelo pomemben pa bo v jesenskem delu kot vedno tudi filmski program, saj se bo zgodil največji festival art filma v Sloveniji, zelo priljubljen Lif.